Že prej si omenjal povezovanje, da je treba povezati. In zdaj avtomatično je seveda moje vprašanje na tvojo kandidaturo predsedniško. Si eden od predsedniških kandidatov, že uspešno zbiraš? Mislim, da se še ne zbira, upam, da nisem kaj zamudil. No, jaz sem razumel, da ko bodo razpisali volitve, takrat se začne to. Takrat se bo verjetno začel zbirati, ker upam, da nisem kaj spregledal. No. Imaš podpornike, to ni najbrž enostavno, ne? 5000 podpisov, ja, če nisi z neko stranko polinkan, ne? Potem... Ne, jaz nisem z nobeno stranko, nočem biti, ne, niti, ker sem prav, da bi rekel, skoraj bi rekel, bolj protistrankarski kot ne strankarski kandidat, ne. Pač računam, da mogoče, mislim, bo pa toliko ljudi vendarle pripravljen me podpreti čistko, ne, da bom tokle razširil to vedenje. Politiko, ali... Nič, to ni politika, ne, jaz sem protipolitičen, jaz mislim, da je naš problem v tem, ne, da so nam stranke, ne, ugrabljene v resnici političen prostor, da večina ljudi ni strankarsko, bi rekel, pripadnih, pa vendarle stranke absolutno vodijo in stranke so zelo močno financiranje z javnim denarjem, ampak hkrati jih pa vidimo, ne, da v najpomembnejših točkah delujejo soglasno, ne, da to niso samo tisti, bi rekel, tiste zgodbice ljudi, ki so, ne vem, recimo po kakšnih televizijskih soočenjih, ko se dva nasprotna politika tam kregata, potem po soočenju pa trepljata, ne. Mislim, to niso samo zgodbe, ne. To je recimo, če pogledamo propagando pri referendumu za NATO, ne, tam smo videli. To je bilo, mislim, to je bilo edinič, da je in Zveza borcev in vse obe te cerkvi slovenski, evangeličanska in katoliška in pač vse stranke, dobesedno vse stranke, ne, razen tistih, ki jih ni več, so to podprle, ne. Se pravi, tukaj smo videli, v čem smo, ne. Potem je bilo 66% ljudi za, ne, ampak zdaj, hkrati je bila pa izredna blokada, ne, nasprotnih. In, ne, ampak tukaj hočem reči, da zdaj imamo pa mi, na eni strani imajo ljudje možnost voliti te stranke, parlament, na drugi strani je pa predsednik, ne, ta predsedniška funkcija je edina funkcija, ki jo družba, mislim, se pravi volilno telo direktno voli in jaz mislim, da po definiciji v bistvu pripada civilni družbi in da jaz mislim, da ljudje iz strank prav ne bi smeli. Tako da jaz rečem, rajš vidim Damjana Murkota kot pa ljudi, ki bojo v bistvu delali promocijo za svoje stranke. Namreč jaz mislim, da večina volilnega telesa slovenskega je nestrankarskega. No in jaz se počutim predstavnika civilne družbe. In to je Drnovšek, Janez, kot edini, ki je obe funkcije opravljal, ne, po spletu zgodovinskih naključij, ne, svojo boleznijo je to pokazal razliko. To ne bil strankarski, ne? Ja, ampak ko je zaradi bolezni in zdravil z njo povezanih, se zelo spremenil, se je premaknilo nekaj v njem. Ni bil več strankarski, ampak je duhovno gibanje ustanovil, ne, in je to funkcijo vodil tako, ne, bi rekel, najbolj znamenite besede so, ne, a ste vi ljudje ali koga ste, ne. Se pravi, on je začel moralo postavljati v ospredje in to je pa tisto, kar Slovencem manjka, ne. Slovenci mislimo, ne, sem slišal večkrat že, ne, da imamo težave, bi rekel, s koruptivnostjo, rečemo, ali pa s tem, da se favorizira po osebnih preferencah, ne pa po kvalitetah določene ljudi. Mi mislimo, da je to povezano z našo majhnostjo, ne. Ampak to je obratno. Skorumpiranost, preference, to so vedno možne, bolj celo v večjih družbah. In Islandija je izreden dokaz, da ne, s svojo uspešnostjo, da to ni tako. In je ravno obratno. Mislim, mi se na to zgovarjamo, v resnici gre pa za problem morale, ne za problem majhnosti. Mi smo dobesedno izgubili etične in moralne kompase in zato je predsednik tukaj, da to pove in da to tudi pove unim, ne. Se pravi, na drugi strani to so pa strankarski politiki in od njih postavljeni birokrati, ki so nam najbolj uničili to, kar imamo.
Ampak glej, Andrej, dejstvo je, oziroma smo imeli. Da slovenski narod je razdeljen. To je dejstvo. Ne? Veliko manj. Slovenski narod je v prvi vrsti razdeljen zato, ker stranke sploh ne morejo funkcionirati, če nimajo razdeljenega naroda. In zato stranke sistematično ene zrivajo v tabor cerkve, ne vem, domobranstva, kaj vse prilimajo zraven, druge pa v ta tabor, ker če se jih ne bi delili, pa oni ne bi bili potrebni. Tako da bistveno delovanje strank, ki je pa izrazito škodljivo, ne, za družbo, je to, da odriva ene v drug tabor, pa ene k sebi. Se pravi, pretiravajo eni in drugi. Ne. Zaradi tega še zmeri te kosti premetavajo, ne, v svojih glavah, mislim. Ne. In travme, ki so travme, in ne vem, mislim, absolutno grozljive stvari so se dogajale, in mislim, ampak da je to še vedno tako prisotno, je pa samo potreba strank, da dobijo svoje. Ker če bojo ljudje sovražili une, bojo šli k tem, da se bojo, ker se bojo Janše, grejo tja voliti. Mislim, to je v bistvu negativen princip, ki ljudi sistematično deli, da jih, mislim, prav očrniti moraš nasprotnika, biti se ga morajo, ne, bolj, ke bojo oni nevarni, ne, bolj bojo te na drug stran kakor junaki oziroma rešitelji. Tako da jaz mislim, da je ta strankarska politika je tudi v tem smislu izrazito škodljiva in rabimo človeka, da bo to toliko časa govoril, ne, da bodo politiki morali to razumeti, ker bodo dojeli, da tudi ljudje tako mislijo. Namreč jaz mislim, da te moja stališča, ne, ali pa bi rekel moje državljanske zahteve, ne, ki jih postavljam kot kandidat, so take, da jaz mislim, da so dosti splošne, da mi nismo tak narod, kot nas predstavljajo naši politiki. Ne. Mi smo bili neuvrščeni, mi smo se borili za osamosvojitev, se pravi za majhne narode. Mi smo zelo ekološki narod, jaz mislim, da imamo izredno pozitiven odnos do narave. Ne. Mislim, mi imamo veliko teh reči, ki so pol čisto izvodeni. Mislim, kaj se je zgodilo z zelenimi strankami? Katastrofa, ne? Mislim, tako okoljevarstveno. Mislim, kako so nam lahko te 6 v tem času naredili, ne? Mislim, 26 let nismo tako rekoč nobenega slovenskega filma za otroke posneli. Mislim, ugrabili so nam državo, mi pa kot da nič ni, in smo edina, po mojem, evropska država, mislim, ali pa bi rekel, da smo skrajno v tem, da naši politiki ni treba upoštevati zahtev volivcev. Smo edina od 4 držav NATO članic, ki smo po Galupovi anketi večinsko kot prebivalstvo najbolj zaupamo, po anketi mednarodni, najbolj naši prebivalci zaupajo varnost Rusiji. In od 4 držav NATO, ki najbolj zaupajo varnost Rusiji, smo samo mi na ruski meji. Bolgarija, Turčija pa Grčija, ne? Ki so isto, niso, ker si ne morejo tega privoščiti pred svojimi volilci. Mi smo pa že tako resignirani, ne, se mi zdi, ne. Jaz mislim, da niti nacionalisti naši, ne, niso v resnici to, kar se delajo, da so. Andrej, eno vprašanje. Aktualni predsednik je premagljiv, misliš? Mislim, če ni, pa res žalosten, ne. Mislim, jaz mislim, da bi moral biti vsak premagljiv, tako da mislim, v resnici, kaj pa vem, bomo videli, glede na to, da je počel že marsikaj, ne, da je dejansko se približal ljudem, da je šel do ljudi, da se je utopil, bi rekel, ne, da se je poistovetil ali kakorkoli že z določenimi poklici, da je že vse počel, da je... A misliš, da je to prava pot predsednika? Ne vem, kaj misliš ti o njegovem početju? Ne, mislim, nimam kaj, mislim tako, mislim pač... Ali mora biti predsednik vodja, vodilo, da se ljudje po njem zgledujejo, da ima... Predsednik bi moral biti nek moralni kompas, ne? Ker on nima toliko teh, mislim, pristojnosti, ima predvsem to, se pravi debate, ne, bi rekel, moralna avtoriteta, ja, seveda. Jaz mislim, da predsednik mora biti direktno moralna avtoriteta. Mislim, da je tle gospod Pahor, ne, zgled, se pravi. Kaj pa vem, ne, se mi zdi, da preveč hoče, bi rekel, to srednjo pot lepo pelati, pa mislim,
V vsakem primeru pa, kaj pa vem, mislim, da skratka je bistvo predsednika nekje zelo drugje, je pa zelo pa razumem, ne, da kljub temu, da so uničili v teh 26 letih, ne samo marsikaj drugega, tudi tekstilno industrijo, ne, tako rekoč ne moreš prav obleči se, lepo se obleči, ne. Ja, se rečem, kje naj pa dobim slovenski rekelc, ne, da je industrijski, ne, in zdaj se pravi imamo manekena, dobesedno, ne mislim o manekenih nič žaljivega, ampak jaz mislim, da je on, dobesedno to je, ker ljudje imajo radi, ne, se pravi, da se človek lepo odnese, da je prijazen, da se smehlja, ne, da je človeški, jaz mislim, da ima on veliko teh kvalitet, ki so ljudem ljube, ne, niso pa koristne, če imaš takega človeka za predsednika. To sem pa jaz prepričan, ne, ker namreč tisto, za kar se jaz najbolj borim, so vrednote osamosvojitve, ki sta samo dve, ne, za mene pravzaprav. Samostojnost in suverenost. Ne, in jaz mislim, da mi moramo biti suvereni in samostojni čim bolj, kar se da. Ne, in to je tisto, kar smo, jaz mislim, v preveliki meri izgubili. Ne, marsikdaj izgubili tudi čisto zato, ker... A smo v 26 letih postavili Slovenijo in slovenstvo? Smo? Ne, obratno, prej smo ga postavili v prejšnji republiki, v socialistični republiki Sloveniji smo zgradili marsikaj, ker smo tukaj le dobesedno, z to revolucijo ali kontrarevolucijo, karkoli se, jaz rečem temu revolucija, ne, ki se je zgodila, ne, so uničili, so zabrisali, seveda, mi smo konec koncev, recimo, čist tisti meni najpomembnejši, recimo, da smo samozadostni, samooskrbni, ne, če smo država, ne. Mi smo nekoč, tako rekoč, bili bistveno malo, mi smo samo po osamosvojitvi, to je pa šok, samo po osamosvojitvi smo več obdelovalne zemlje izgubili kot Nemčija po drugi svetovni vojni. Mi smo ogromno obdelovalne zemlje izgubili, mi smo včasih s celo Jugoslavijo s krompirjem lahko zalagali, zdaj ga uvažamo iz Egipta, iz Izraela, mi enostavno bi morali se ukvarjati s tem, kar imamo, se pravi s to zemljo, s temi možgani, kar jih imamo, ne, ne moreš živeti v državi, iz kjer mladina beži, ne. Tako da bi rekel, da je to moja kandidatura, za mene je prvič logično nadaljevanje tega, kar počnem v teatru, drugič mi je pa prav tako preizkus tega, ne, da vidim, kje sploh živim, ne, je to tako, a ni mogoče Marlene Dietrich tisti zgled, ki ga bom počasi dobil za svojega, se pravi, da bom rekel, ne, kam pa greš, moj narod, ne, sej daleč od tega, ampak hočem reči, da narod se more ves čas, samostojna država ni noben garant. Mi smo se začeli obnašati tako, da s tem, da imamo samostojno državo, da imamo rešen narod, ampak to ni vsak dan, je treba se v to usmerjati in pravim, če ne snemamo otroških filmov, je čist jasen, da naši politiki so v Jugoslaviji pa v Avstriji so morali sodelovati z slovensko kulturo, da so imeli sploh opravičilo, da so politiki potrebni, da narod sploh je. Zdaj imajo pa državo in bodo, ne glede na to, a bo kultura ali ne. In tukaj je treba, bi rekel, civilno družbo, da udar po mizi oziroma po TV ekranu. Hvala lepa. Hvala, Džani. Kava je menila, lepo bodi, srečno in vse dobro. Hvala kontra, enako.